Jaz sem Tjaša in to je moj prvi YouTube filmček. Lažem. V bistvu ni prvi, ker sem že ene tri posnela, ampak nisem imela jajc, da bi objavila. Tako da zdaj to, kar zdaj potencialno mogoče eden ali pa dva gledata, je poskus 4. In v bistvu to, kar zdaj delam, je dosti čuden zame. Ampak v meni je že nekaj časa želja, pač, da bi posnela nekaj, da bi dala nekaj na YouTube, da bi se začela s tem ukvarjati, ker se mi zdi to nekaj ful zanimivega in ker sem obsedena z YouTubeom. Gledam YouTube že ful dolg, vse sorte, pač večinoma beauty vide, večinoma tuje, ne slovenske. Ampak ja, ne vem, kaj imam zapovedati, ne vem, če sem zanimiva, ne vem, če bom komu zanimiva. Ne vem, če sem sama sebi zanimiva, ampak pač vem, da moram dati nekaj iz sebe, ker sem v enem takem težkem obdobju. To je v bistvu ful težje, kot sem mislila, da bo. Obdobju polnem strahov in tesnobe. In depresije. Tako da dejansko rabim nekaj kreativnega, rabim eno izražanje, rabim ene drugačne stvari v mojem življenju, ki jih nisem imela do zdaj. Če imam željo in če imam voljo in strast do nečesa, se mi zdi, da je zdaj ta trenutek za uresničiti to. Kaj lahko kdo pričakuje od mojega kanala, ne vem, ker še sama ne vem. Mogoče make-up, mogoče lifestyle, mogoče moda, mogoče psihologija, mogoče sociologija, ne vem. Mogoče tega videa sploh noben ne bo videl, mogoče ga sploh ne bom dala na net. Ampak če pa pač ga bom, pa živjo, kdorkoli gleda. Pač jaz rada gledam YouTube, zato ker mi je ena sprostitev, ker mi je en odklop od tega življenja, ker mi je, ne vem, všeč pri nekom način govora, ker mi je všeč pri nekom vsebina, humor, veliko stvari, različnih, a ne. In všeč mi je tudi, ker mi pomaga se sprostiti, ker mi pomaga v težkih trenutkih in mogoče pa celo nekdo najde moj video in ga pogleda in mu je lažje. Pač to je ful lepa ideja in misel, da bi bilo nekomu lažje za 5 minut, zato ker sem jaz dala nekaj ven v svet. To je to, mislim, da za prvič. Upam, da naslednjič, ko bom posnela, držim pesti, da bom naslednjič, da bom manj živčna, da bom bolj sproščena in bolj tekoča in upam, da bom imela kakšnega naročnika. Če imam enega ali pa dva, bom ful zadovoljna. Ampak iskreno, sem sebična v svojih namerah, ker pač meni je najbolj važno to, da dam jaz to ven, da jaz nekaj posnamem, da jaz nekaj počnem, da jaz o nečem govorim. In po možnosti tudi kaj zmontiram, zato da pač imam nekaj mojega, naredim nekaj kreativnega in
se izrazim na en način, pač to mi je najbolj važno. To je to za enkrat. Ne vem še čist, kako bi se poslovila, ampak za enkrat. Za tiste dva, enega, ki me gleda, lepo se mejte in upam, da se še vidimo. Čau.